Polje, kdo bo tebe ljubil? Polje, kdo bo tebe ljubil? Spoštovane poslušalke in spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. Kot kaže, bo vsaj prva tretjina marca zaznamovana kar z obilnimi padavinami, kar ni značilno za sušec. Vse to se seveda pozna tudi pri setvi jarin, ki zamuja. O trenutnem stanju in nekaterih izzivih, predvsem pa o pripravah na letošnjo setev koruze kot ene zelo pomembnih poljščin v Sloveniji, pomembne za prehransko varnost, bo govora v prvem delu naše današnje oddaje. Naš gost je magister Jože Mohar iz RVA Slovenija iz semenarske hiše Agrosad. Gospod Jože, lepo pozdravljeni. Eno lepo nedeljo in dober dan poslušalkam in poslušalcem Radia Ognjišče. Kako pa ste vi videli letošnji februar, pa tudi te prve dni marca, ki so zdaj prinesli dež? Če pogledamo na padavine in temperature, seveda obilno padavin, ki še kar trajajo, če tako rečem, ter seveda nadpovprečne temperature, kar se seveda tudi pozna pri vegetaciji rastlin. Kdor je dognojil ozimna žita, takrat, recimo zdaj bi lahko rekli takoj, ko je bilo mogoče in dovoljeno, se zdaj že konkretno pozna. Tako je, ozimine, sploh tiste, ki so na lažjih tleh, ki so se seveda bolj ogrela od težjih tal in premokrih tal, če tako rečem, so kar lepo pognale, to pomeni, da je vegetacija že aktivna. To res vidimo na lažjih tleh. Na težjih tleh, hladnejših legah pa vegetacija še nekako se odvija zelo počasi in lahko rečem, da se tudi še ne vidi efekta dognojevanja. Pričakovati pa je, da se bo to pač s dvigom temperatur zelo hitro zgodilo, vendar zaenkrat te nižje temperature in obilica padavin, tudi tistim, ki so recimo dušična gnojila že vrgli po zemnih žitih, verjetno bo večja izguba kot pričakovano, predvsem zaradi izpiranja in seveda prenizkih temperatur na teh hladnih tleh, mislim predvsem zaradi počasne vegetacije. Torej bo zelo pomembno razmišljati o hitrih rastlinskih testih, recimo čez mesec dni, pa o drugem dognojevanju glede na rezultate testov. Tako je, o preverjanju vsebnosti dušika pač v rastlinah ali v tleh in seveda mogoče ne v enem mesecu, v drugem dognojevanju, ali jaz bi raj rekel od drugem delu prvega dognojevanja, kdor se je odločil za delitev prvega odmerka, kar je letos po mojem mnenju zelo modro. Ja, taki modri pristopi pravzaprav in taka leta, kot je letošnje, nas nekako učijo, da je dobro večkrat na nivo z manjšimi odmerki. Ampak ko sva že, magister Jože Mohar, pri gnojenju ozimin. Prejšnji teden je prišla novica statističnega urada za leto 2022, moram povedati, da se nanaša šele na predpreteklo leto. So ugotavljali, da so kmetje torej dali v zemljo več gnojil, kot so jih potem rastline porabile. Tako bi tisto novico prebral laični človek. In seveda sklepal iz tega, da kmetje na pamet gnojijo, da onesnažujejo in tako naprej. Vse sorte se da potegniti iz tega ven. Ampak, če pogledamo na leto 2022, sem šel prav pogledati, velika suša in zelo majhni pridelki. Kako bi vi komentirali pravzaprav te ugotovitve? Tudi sam sem zasledil ta prispevek. Vedno je treba nekako statistične podatke imati s rezervo, oziroma sam bi rekel, da je pri tem prispevku manjkal en konkreten strokoven komentar. Zavedati se moramo, da je bilo res leto 2022 zelo sušno leto, no in po moji oceni je statistika dala uporabo dušičnih gnojil v nekih normalnih okvirih, seveda pa bistveno manjši odvzem, ker je seveda posledica majhnih pridelkov, suše. Vemo, da rastline v suši, se pravi, ko je voda tisti limitirajoči dejavnik, da ni pridelkov, da ni rasti, seveda tudi ne odzamejo dušika iz tal in ta dušik, če ni padavin, tudi vstane v tleh, se pravi, se manj izpira.
Po drugi strani, pa če pogledamo na preteklo leto 2023, ko pa so bili po mojem mnenju odmerki dušika, zaenkrat statistično seveda še ne vemo, ampak po moji osebni oceni se je gnojilo manj z dušičnimi gnojili, ker so bila na trgu izredno draga. To pomeni, da verjetno je za pričakovati vnos dušika manjši od običajnega, če govorimo za celotno Slovenijo. Po drugi strani pa bistveno večje izgube, se pravi, rastline so med samo rastjo trpele, pomanjkanje dušika, videlo se je nekje, kjer ni bilo upravljeno dognojevanje, recimo, če izpostavim krompirje, poznejše sorte, seveda, ki potrebujejo svojo daljšo rastno dobo, dušik za normalno rastne pridelke, se je pri nekaterih sortah videlo, da so trpele pomanjkanje dušika, kjer ni bilo med samo rastjo dušik dodan v obliki listnih gnojil, oziroma pri samem dognojevanju, pri usipanju, da ni bilo dovolj dušika dodanega, se je videlo, da so rastline trpele. Se pravi, statistične podatke je po mojem mnenju treba s eno kritično distanco opazovati oziroma sprejemati. Na tem prispevku pa žal, po mojem mnenju, ni bilo povedano, da je suša zmanjšala odvzem, se pravi, dušika iz okolja. Ja, statistiki bodo rekli, to ni naše delo, pa vendarle potem, ko mediji povzamejo take statistične podatke, jih lahko tudi interpretirajo na zelo različne načine. Torej bo zanimivo pogledati, kaj bo statistika čez leto dni govorila o lanskem letu. Zelo velik zamik je, človek marsikdaj pozabi že, kaj se je dogajalo prejšnji mesec. Magister Jože Mohar, ampak ko sva bila zdaj ob teh padavinah že na začetku, sem rekel, da je zastala setev jarih žit. Kako vi ocenjujete stanje na tem področju? Posejalo se je kar dosti jarin, predvsem na površinah, kjer se je to dalo, kjer so tla omogočala, da se lahko šlo s obdelavo in sejalnico na njive. Vstaja pa po mojem mnenju še precej njiv, ki so bile premokre in je bilo praktično nemogoče sejati, to se pravi, recimo tritikale, pšenice, osad, se pravi na slabših površinah. Večina ječmena se je verjetno posejala, nekaj se ga pa gotovo še bo. Sama setev jarin je možna nekako do konca meseca marca in je tudi smiselna do takrat, vendar vsi pridelovalci se morajo zavedati, kasneje grejo na njivo setvijo jarin, povečati je treba setvene norme vsaj za 10%, se pravi, če smo prej govorili o setvenih normah 200-220 kg na hektar, zdaj razmišljamo o količini semena 240 do 250 kg na hektar. Predvsem z tega razloga, ker se jarine kasneje sejemo, manj se razraščajo, to pomeni manj klasov na kvadratni meter, manjši pridelki, se pravi, s povečano setveno normijo vplivamo na normalne pridelke, to se pravi, zagotovimo še lahko normalne pridelke. Ja, upajmo, da bo sušec v prihodnjih 20 dneh letošnjega marca postal res sušec in to omogočil, ker potem v aprilu je pa to že prepozno, kaj ne? Praviloma jarin ne sejemo več v aprilu, ker je vegetacija prekratka in pridelki premajhni, se pravi, lahko pride do zgodnjih suš in so jarine ekstra prizadete, predvsem zaradi tega, in je prevelik riziko, treba razmišljati v drugih kulturah. Stanje je seveda zelo različno, lokalno gledano po Sloveniji, ampak recimo te padavine in veliko več vode kot običajno. Kaj to pomeni za pripravo njiv za saditev krompirja? Trenutno so razmere za pripravo tal za saditev krompirja praktično nemogoče, premokro in tudi prehladno spet. Vem iz terena, da je bilo nekaj hektarov zgodnega krompirja že posajenega, seveda nakaljenega in pokritega, vendar premokra tla, prehladna tla, se pravi, če se temperature tal spustijo po 6 stopinj Celzija, lahko pride do gomolčkastega kaljenja pri krompirju in to pomeni, da obstanemo brez pridelka. Dostikrat se je že zgodilo, sploh februarske saditve krompirja in tudi zelo zgodne marčevske saditve krompirja so lahko zelo riskantne oziroma tvegane, predvsem stališča neugodnih pogojev za vznik, in to se pravi, lahko tudi kasneje še pozebo. Če je krompir dobro pripravljen, da bi bilo zelo toplo in pride hitro ven, vemo, da prijo te slane, tudi pod prekrivkami lahko pozebe krompir. Potem se seveda obraste, vendar vemo, da smo ob pol pridelka ali pa še več lahko tudi.
Torej, previdno, predvsem pa s pogledom na dolgoročne vremenske napovedi, kaj ne? Tako je, tudi Primorska, recimo, ki sadi krompir za svetega Jožefa, za moj god, če tako rečem, ponavadi gleda bolj na datum, kot pa na talne razmere, vendar vseeno je treba biti pozoren in na vlago v tleh in na temperaturo v tal, se pravi ne prehitevati. Enako velja kasneje za koruzo. Predvsem določeni pridelovalci si upajo sploh v severovzhodni Sloveniji sejati koruzo že v začetku aprila oziroma v prvi polovici aprila. To se včasih obnese, predvsem na lahkih tleh. Če pa se spomnimo zadnjih 2 let, ta hladno vreme, se pravi, če se zgodi, da gremo sejati v premrzla tla koruzo, vemo, da koruza seveda toplotno bistveno bolj zahtevna od samega krompirja. Če pri krompirju želimo 6 oziroma vsaj 8 stopinj za sajenje, pri koruzi želimo nad 8 stopinj talc, se pravi na 5 cm, in da ne pričakujemo nekih daljših ohladitev. Sami vemo, da če koruza kali 2 tedna, 3 tedne, pomeni to zmanjšan sklop, težave s škodljivci, težave s ptiči. Se pravi, včasih semenu zmanjka tudi energije za kalitev, redek sklop, avtomatsko slab pridelek. Kakšna temperatura tal je nekako priporočena, pa verjetno mora biti ustaljena, ne, da pride do nekega maksimuma, potem pa je napovedano recimo mokro, pa mrzlo vreme in se spet zniža? Če ponovim, za koruzo seveda nad 8 stopinj, v globini 5 cm, pri krompirju pa nekako začnemo sediti pri 6 stopinjah, te najzgodnejše sorte, seveda bolje pa je, da imajo tla že 8 stopinj, tudi pri krompirju za hiter in enakomeren vznik. Dobra domača hrana je delo pridnih rok. Magister Jože Mohar, prej ste omenili koruzo. Kako je letos povpraševanje po semenu? Povpraševanje pri koruzi je normalno, verjetno je bilo lansko leto pri sami setvi koruze eno rekordnih let, mogoče eden od razlogov tudi določene površine, ki so bile namenjene oljnim bučam in je bila setev neuspešna, je zasedla tudi koruza. Žal je trenutno cena suhega zrna zelo nizka, vemo zaradi samih razmer po Evropi, da ne rečem vojne v Ukrajini in pritiska ukrajinske koruze na evropski trg oziroma svetovnih količin koruze, ki so zadostne. Po drugi strani pa so cene mleka, govejega mesa solidne, se pravi ne dobre, ampak solidne, kar pa spodbuja recimo govedorejce, da se bodo normalno odločali za setev, sploh če imajo namenjene oziroma površine na razpolago za setev koruze, pričakujemo kar eno normalno leto. Magister Jože Mohar, ko so že pri koruzi, prej sva tudi govorila o krompirju, no upam, da so vsi tisti, ki bodo sadili krompir, da imajo že preorane njive, da čakajo samo potem na fino obdelavo. No, nekateri tudi še niso preorali njiv, za koruzo pa ponavadi zdaj so še ozelenitve na njivah. Kaj vse to pravzaprav pomeni? Namreč lani se spomnim, da ste opozorili, da ni dobro, da je priprava, torej tisto osnovno oranje teh površin preblizu skupaj s sajenjem. Tako je, bojim se, da je letošnja zima, ki je seveda je bila zelo kratek čas mrzla, se pravi, smo se pridelovalci koruze obvezali določeni za te prezimne ozelenitve, določeni za neprezimne ozelenitve. Vemo, da je bilo dovoljeno po 15. februarju obdelati, se pravi, neprezimne dosevke. In tisti, ki smo uspeli, smo to že naredili. Drugi, ki pa na težjih, recimo premoklih tleh tega niso uspeli oziroma se bodo lotili same obdelave tal z oranjem ali pa s drugimi načini obdelave, to se pravi s minimalno obdelavo pred samo setvijo koruze, se bojim, da bodo kar težave, predvsem zaradi take obilice padavin, previsokih temperatur. Se pravi, sploh pa še večjo težavo vidim pri prezimnih ozelenitvah, to se pravi, ki so še vedno zelene, ki so seveda za tla zelo dobre, saj zadržijo
da ne rečem, dušik na tej površini. Po drugi strani se pa bojim, če sem odkrit težav samo strukturo tal, izredno težko bo pripraviti tla, rečemo v drobno grudiščasto strukturo pred samo setvijo koruze. Vemo, da ta drobnejša semena zahtevajo finejšo pripravo, ne samo koruza, tudi recimo trave, same jarine in tako naprej. Je lahko težava s pripravo, tla niso strukturirana oziroma ne bodo strukturirana, ker niso premrznjena. Po drugi strani to pomeni slabšo kapaciteto tal za zadrževanje vode. Če se soočimo, pa Bog ne daj, s kakšno sušo v poletnem času, pomeni, da so taka tla seveda veliko slabše prenašajo sušo in rastline seveda v takih tleh bistveno bolj trpijo sušo, kot pa v tleh, ki so bila strukturirana, obdelana zimska praha, to se pravi, da so prezebla, po zimi imajo v tleh dovolj zraka in kapacitete za zadrževanje vode. Ja, temu bi lahko rekli ujetost kmetov v zahteve tako imenovanega zelenega prehoda, ki so jih pisali uradniki, ki pojma nimajo, kaj pomeni obdelava recimo težkih mokrih tal. Ne vem, kako bo to v prihodnosti, ampak prihaja mi na misel še ena druga težava, s katero se srečujejo na mnogih slovenskih kmetijah, predvsem tam, kjer bodo zdaj koruzo sejali za zatravljenimi nivami, na do zdaj zatravljene nive, kjer se srečujejo ponavadi s talnimi škodljivci, ki onemogočajo skoraj pridelavo koruze oziroma zelo zdesetkajo vznik te koruze. Do zdaj nismo imeli sredstev pravzaprav v zadnjih letih, potem ko so bila nekatera prepovedana. Je zdaj prišlo na tem področju do kakšnega preboja? Bodo te kmetije imele kakšno možnost? Res je, sploh njive, ki so dalj časa zatravljene, seveda so podvržene pritisku talnih škodljivcev. V mislih imamo seveda strune kot največji ali pa najbolj resen in nevaren škodljivec za recimo koruzno seme in tudi druge vrste semen. V zadnjih letih sredstva so bila na voljo, to ne moramo reči, da niso bila, ampak vedno z neko začasnim dovoljenjem za uporabo. Kmetje so rekli, da so premalo učinkovita, pa da jih je bilo potrebno precej uporabiti. To vse drži, to se pravi sploh, kar je bilo zadnje dovoljeno, je bilo najmanj učinkovito, povezano seveda s neugodnimi pogoji po sami setvi. Že prej so omenila, da se pravi dolga kalitev, dolg čas, ki ga potrebuje, recimo, če govorijo o koruzi, za kaljenje pomeni tudi večji pritisk škodljivcev na samo seme in na same kaleče rastlinice. Po drugi strani se zdaj nekako kaže eno pozitivna varianta oziroma dovoljenje za nov insekticid Artemide, ki ga določene semenarska podjetja nanašamo na seme koruze, ki je dobil zdaj stalno dovoljenje, ne začasno, kar je neka pozitivna informacija. No, v semenarski hiši Agrosad pa poleg tega insekticida, ki je učinkovitejši od preteklih Forsa in ki je bil zadnji dovoljen, pa dodajamo še neko odvračalo, ki je celo dovoljeno v ekološki pridelavi, to je pa maska geram, ki je stimulator rasti, po drugi strani pa tudi odvrača te talne škodljivce, da ne padajo, ne uničijo samega kalečega semena. Se pravi, odvračalo plus učinkovit insekticid pomeni nek res trenutno najboljšo možno zaščito v času, ko je, kmetijstvu, sama kmetijska politika ni seveda zaradi zelenega prehoda ni naklonjena in smo kmetje pred, da tako ne rečem, na udaru poleg političnih pritiskov še teh rednih problemov, ki se nam dogajajo v proizvodnji in samih ukrepov, ki seveda včasih tudi poskrbijo, da imamo še več težav, kot bi jih lahko imeli. Torej, če vas prav razumem, gre za tretiranje semena in ne nanašanje sredstva ob setvi v tla.
Tako je. Sredstva, insekticid in samo ta odvračalo oziroma repelent, stimulator rasti sta dovoljena samo kot nanašena na semeno, se pravi, da tega človek ne more početi sam doma, ampak pač mora naročiti pri semenarskih podjetjih, da mu pripravijo seme za setev. Ja, nekateri kmetje so mi lani govorili, da so morali 2-krat sejati, ker so imeli take škode, da je bil potem sklop zelo majhen. Res je, mogoče preteklem letu, če sem bolj kritičen, če tako rečem, niso bili samo škodljivci, eden od razlogov, ki so delali škode. Po mojem mnenju je bila v lanskem letu tudi voda en dejavnik, ki je na težjih tleh, na slabo odsednih tleh povzročila, da so bile njive poplavljene, da so pač posevki propadli. Vemo, da več kot en dan oziroma 2 dni vode čez sam posevek zelo hitro povzroči, da se kaleče rastline zadušijo in propadejo. Magister Jože Mohar, če se zdaj ozreva v prihodnost, kakšna je letos ponudba semena hibridov koruze za pridelavo zrnja pri Agrosatu? Katere hibride bi posebej priporočili? Imate kakšne novosti, ki bi jih posebej priporočili? Pri nas je izbira kar velika, mogoče bi pa sam, če smem v uvodu, izpostavil določene zadeve, ki jih pri hibridih koruze za zrnja seveda izpostavljamo. Vsi vemo, da si želimo pri pridelavi velik pridelek, to se pravi zdrav pridelek in seveda hitro nizko vlago ob sami žetvi, hitro sproščane vlage, kar pomeni tudi stroške sušenja. To so eni teh osnovnih karakteristik, ki jih pri hibridih oziroma sortah, ki jih dajemo na trg, spremljamo. Pomenil bi ali pa naštel bi pa na hitro mogoče še ostale zadeve, ki so izredno pomembne, in tudi poslušalci, ko bodo listali naš Gospodarjev priročnik oziroma brskali po spletnih straneh nas in drugih podjetij, je zelo pomembno, da pri samih opisih sort opazijo pač, da imajo sorte hiter mladosten razvoj. To je zelo pomembno, sploh v zahtevnih pogojih pri kaljenju. Se pravi, da so to pri pridelavi zrna nižje rastline, ki imajo dobro razvit koreninski sistem, predvsem zaradi razloga, če se pojavijo v poletnem času visoke temperature, suše, to se pravi, da lažje premagujejo ta vročinski in toplotni stres. To se pravi, so storži tudi pripeti srednje visoko na rastline, se pravi, da se te rastline med rastjo oziroma pred dozorevanjem ne lomijo, da so stabilne, to je tudi zelo pomembna lastnost, in seveda samo odpornost na bolezni. V mislih imamo predvsem bulavo snet, koruzno progovost oziroma helmintosporium, kot ji strokovno rečemo, odpornost, se pravi, na lom s fuzariozami, ki pa se seveda pokažejo pri poznih spravilih tudi na samih storžih, kot jih vidimo pri sortah, ki so občutljive kot ta poprh, plesniv, kar pa pomeni kasneje lahko probleme. Če gre ta, seveda koruza ni primerna za prehrano ljudi, še manj pa tudi za prehrano prašičev perutnine, ki so zelo občutljivi na same mikotoksine, ki seveda so posledica plesni, fuzarioz, in seveda težava lahko tudi pri sami prehrani goveda. Torej je potrebno že pri izbiri semena posvetiti temu pozornost, ampak verjetno v vaši semenarski hiši gledate, da taki hibridi, ki so občutljivi na mikotoksine, recimo na te plesni, sploh ne pridejo v ponudbo. Tako je, to je naša naloga, še preden jih damo na trg, kljub temu, da ima lahko nove sorte odlične pridelke, če ima težavo s tem, seveda jih raje ne damo na trg, ker pač izbor in ponudba hibridov je res velika in lahko izbiramo med množico novih sort, in to je zelo, zelo pomembna lastnost. Sploh v letih, ki so mokra, ko se nam obetajo pozna spravila, se to seveda pride do izraza. V idealnih, to se pravi letih, ko je toplo, suho, jeseni, praviloma to ni težava, v zahtevnih letih pa seveda da. Omenili ste Gospodarjev priročnik, ki ga imate pred sabo, zelo zajeten je, veliko je tudi na svetu, torej za izbiro, pa tudi za samo agrotehniko. Dobijo ga verjetno v vseh trgovinah s semenom. Tako je. Sam Gospodarjev priročnik in prospekt s izborom koruznih hibridov seveda na malo prodajnih mestih. Tam bodo dobili sami pridelovalci ogromno informacij, lahko pa seveda pokličejo tudi našo svetovalno službo, pa da ne pozabim našteti vsaj nekaj teh glavnih naših hibridov za zrnje, mogoče se zelo na hitro zaustavim
pri novejših od razredov 300, LG31, 295, to je naša glavna poltrdinka, predvsem za pridelavo recimo zrna za perutnino ali pa za prašičerejce. Potem dva zgodnejša hibrida za zrnje za banke, klasične DKC 3609, že v lanskem letu nov hibrid, dober v hladnih pogojih, to se pravi po setvi. Ena novost Lima Gold, Lima Grenov hibrid razreda 330, ki nas je res presenetil v lanskem letu s odličnimi pridelki. Govorimo o razredu 330, ki se lahko kosa po svojih pridelkih kar z razredom 350, recimo na Kmetijskem inštitutu v Jablah je bil to glavni ali najboljši hibrid med vsemi konkurenčnimi sortami. Gre pa za novost Lima Gold, že ime pove, da gre za Lima Grenov hibrid nove generacije, ki je, se pravi, zgodnejši in odličen po samih pridelkih, zelo dobro pa prenaša tudi same sušne pogoje in vročino. Potem omeniti potrebno naslednje dva hibrida iz skupine FAO 350, DKC 4569 in DKC 4416. 4569 letos, zadnje leto prodaje, to že starejši, vendar zelo zanesljiv hibrid. 4416 pa nekoliko bolj zahteven za sama tla, vendar izredno dober spet v lanskem letu, seveda v obilici padavin. Potem novejši hibrid, lani nov sorta Orinoco razreda 360, z njim smo začeli z uvajanjem leta 2022, ko je bila močna suša in nekako ni še mogel pokazati svojega potenciala. V lanskem letu pa v dobrih pogojih vse povsod zelo dober, to se pravi Orinoco razred 360. Naša najbolj prodajna koruza za zrne Dekalb DKC 4717 razreda 370 z letošnjim letom dobiva sopotnika novost DKC 4728 razreda 370, ki je imel kot nova sorta nekoliko v lanskem letu boljše pridelke. Omeniti pa je potrebno, da je ta starejši hibrid 4717 izredno zanesljiv in stabilen hibrid, sploh v sušnih vročih letih pokaže svojo kakovost, zato seveda še zmeraj ostaja nekako naš paradni konj. In zadnji hibrid od teh zgodnejših, se pravi srednje poznih hibridov, Texero razreda 380. Marsikdo bi se ustrašil razreda, saj je prepozen, vendar za Texero značilno, da izredno hitro spušča vlago in je izredno zdrav. Prej smo omenila fuzarioze, eden najbolj odpornih hibridov na same fuzarioze pri poznih spravilih, to se pravi tudi vemo za novembrske, decembrske žetve na Ljubljanskem barju, kjer je obilica vode, Texero pospravljen zdrav, to se pravi ni bilo prisotnih mikotoksinov. In naš najkasnejši hibrid za zrne za Primorsko, to se pravi Vipavsko dolino, Goriško, Koprščino, Dekalb DKC 5812 razreda 560, ki lani ni bilo dosti semena, letos pa bo seme na voljo, nadomestil hibrid 5830, seveda je boljši nekoliko po pridelkih, za odtenek zgodnejši in izredno stabilen in zelo dober tudi v sušnih stresnih letih. Torej ponudba hibridov za pridelavo zrnja za vse, pravzaprav za vsa območja Slovenije, bi lahko rekli. Za konec, magister Jože Mohar, ponavadi na kmetijah poznajo hibride, ki so se obnesli in jih že vrsto let pridelujejo. Zdaj ste omenili kar precej novosti, ki obetajo boljše zadeve, tako glede zdravstvenega stanja. Če sem si prav zapomnil, Texero je sicer nekoliko poznejši hibrid, ampak omogoča zelo zdravo zrnje, kar je zelo pomembno, sva že prej govorila. Verjetno je dobro pogledati v gospodarjev priročnik in vzeti tiste preverjene sorte, potem pa poskusiti še kakšno, ki ste jo označili kot obetajočo in ste jo na novo uvrstili v svojo ponudbo za prihodnja leta, da se bomo lahko odločali. Tako je. V kmetijstvu je vedno tako. Kmetje smo mogoče včasih malo konzervativni pri odločitvah za novosti, vendar gre za stvar zaupanja, to se pravi vse, kar dajemo na trg praktično za nove sorte, vemo, da so se pravi boljše od starejših in seveda napredek poganja razvoj, uvajanje novih sort. Vemo, da smo
mogoče pred 50 leti pridelali 5 ton suhega zrna, zdaj pa lahko pridelamo tudi 15 ton suhega zrna, že v ugodnih letih, dobri tehnologiji, s najboljšimi sortami, pa še malo sreče moramo imeti s samim vremenom. Tako, potrebno pa je paziti na tla, ker le rodovitna dobra tla omogočajo take pridelke in seveda pridelek, ki ga odpeljemo, potrebuje tudi gnojenje, zato da bomo drugo leto spet lahko pridelali. Mogoče omenimo še eno zelo pomembno stvar, ki dela pridelek: natančna setev, upoštevanje setvenih norm. Samo setvivo naredimo verjetno več kot 30% samega pridelka, se pravi razmak med rastlinami, se pravi, da upoštevajo pridelovalci priporočeno setveno normo na lahkih, težjih, srednjih tleh in da je ta setev upravljena natančno, v pravem času, na pravilno globino, in to je ena od osnov za dober pridelek, tudi sama setev. Magister Jože Mohar, hvala lepa za vsa ta navodila, hvala lepa za nasvete to nedeljo. Lepo nedeljsko popoldne vam in družini in čez teden dni predstaviva še hibride za silaže. Lepo nedeljo vsem poslušalkam in poslušalcem Radio Ognjišče, hvala za povabilo v vašo kmetijsko oddajo. Več informacij o ponudbi Agrosat dobijo pridelovalci v gospodarjevem priročniku 2024, v koruznem prospektu Agrosat 2024 in seveda, če tega ne dobijo, na maloprodajnih mestih na spletni strani www.agrosat.si. Seveda lepo nedeljo še enkrat vsem poslušalcem in poslušalkam in mirno popoldne. Poslušate podcast Radia Ognjišče. Podcast Radia Ognjišče. Zavedajmo se, da nas kmetijstvo vse preživlja. Pred letom dni je vlada doktorja Roberta Goloba v javno obravnavo dala predlog programa upravljanja območij Natura 2000. Dokument sta takrat pripravila Ministrstvo za naravne vire in prostor ter Zavod Republike Slovenije za varstvo narave, v njem pa so bili predvideni ukrepi, ki jih bodo morali kmetje izvajati do vključno leta 2028. Uredba, dolga 3 strani, je predvidela grob poseg v pravico gospodarjenja zemljišči na Planinskem polju in Ljubljanskem barju in kot smo na našem radiju takrat opozorili, bi mnoge kmetije na tem področju ostale brez možnosti za pašo in pridelavo krme za svoje živali. Izvajanje zahtev je bilo namreč po predlogu te uredbe obvezno za vse lastnike zemljišč, ne glede ali bodo ali ne bodo vstopili v intervencijo plačila Natura 2000, ki pa takrat tudi ni vsebovala določil o zneskih nadomestil za izvajanje zahtevanih ukrepov za obe imenovani območji. Na Ministrstvu za naravne vire in prostor so takrat na naše vprašanje odgovorili, da so pri pripravi uredbe sodelovali strokovnjaki za vrste in habitatne tipe, predstavniki varstva narave, gozdarstva in upravljanja z divjadjo, kmetijstva, upravljanja voda in ribištva, nadzora ter varstva kulturne dediščine. Kot se je kasneje izkazalo, pa so pozabili o načrtovanih ukrepih obvestiti lastnike kmetijskih zemljišč, kar bi morali, ker gre za nesorazmeren poseg v lastninsko pravico. Čeprav je torej omenjena uredba posegla v življenje lastnikov kmetijskih zemljišč tako na Planinskem polju, na določenem območju Goričkega in seveda Ljubljanskega barja, je režim bil najbolj grobo planiran prav na barju, saj je predvideval, da bodo morali lastniki zatraviti njive in pašnike in dvokosne travnike spremeniti v stelnike. Zato so barjanski kmetje 16. marca lani v nabito polni dvorani na Igu pripravili kmečki punt, ki je ostro zarezal slovenski prostor in kasneje sprožil vseslovenski kmečki protest. Na tem srečanju, ki so ga predstavniki Ministrstva za naravne vire sicer kasneje Evropski komisiji opisali kot javno predstavitev sporne uredbe, so se zgodili zanimivi zapleti o tem, kaj v resnici so evropske zahteve in kaj so si
izmislili okoljski uradniki in nevladniki ter v obliki režima izvajanje naprtili kmetom. O tem morda več v oddaji čez teden dni, danes pa bi vas rad spomnil na 11 zahtev, ki so jih kmetje predstavili na Igu. Kmet Tone Černič jih je takole prebral prisotnim uradnikom. Zahtevamo takojšnjo objavo poročila o opravljenih večletnih poskusih v naravnem okolju Ljubljanskega barja, katerih rezultati in neodvisna evalvacija nedvoumno kažejo, da je uvajanje varstvenih režimov, ki jih prinaša uredba, nujno, edino primerno in da te zagotovo prinašajo pozitivne rezultate. Druga. Zahtevamo javno poimensko objavo ljudi, ki so sodelovali pri pripravi uredbe, njihove priloge in za ta namen opravili raziskave skupaj z navedbo njihovih funkcij in ustanov, iz katerih prihajajo. Zahtevamo javno poimensko objavo ljudi, ki prevzemajo polno odgovornost za svojim premoženjem, za uspeh uvedbe režima uredbe in za pravično povrnitev vse škode, ki jo bodo zaradi tega trpele kmetije, katerih kmetijske površine se vključujejo v režim. Četrta. Zahtevamo, da se iz uredbe črta zahteva za režim konverzije njiv v stelnike. Po nam dostopnih informacijah Evropska komisija v okviru pogajanj o tako imenovanem travniškem opominu tega ni nikoli zahtevala, ampak je to predmet pogajanj, so zgolj travniške površine. Peta. Zahtevamo, da se iz režima, ki ga uvaja uredba, takoj črta zahteva s pravilom mrve stravinja se izvaja brez ovijanja v plastično folijo. Nihče od nas ni tako nor, da bo steljo ovijal v folijo. Spoštovanje zahtev košnje pa izvajate z satelitom. Edino kmete je z satelitom, nobenega drugega. Oprostite izrazu. Šesta, glavna točka. Zahtevamo prostovoljen vstop v ta režim, če že mora biti. Zahtevamo, da se usedemo pod jasnimi pogoji, dogovorimo, kaj in kako bomo naredili in to speljali. Skupaj, vsi skupaj, ne pa da nam silite določene ukrepe, ki so ustavno sporni. Zahtevamo, da se vsem kmetijam, ki jim bo s tem ukrepom, s prihodnjimi naravovarstvenimi ukrepi v delu ali v celoti onemogočeno kmetovanje, določi pravično rento v višini tržne cene pridelka, ki bi ga na teh površinah pridelali, in tudi posredne škode, ki nastane zaradi nezmožnosti ohranjanja dosedanjega obsega kmetijske proizvodnje vezane na pridelke iz teh površin. 8. Uredba, taka kot je objavljena, ni pravni akt, ker ne vsebuje vseh sestavin pravnega akta. Kako kot država si lahko privoščite, da nekaj takega date v javno razpravo? Zahtevamo, da so do 1. aprila javno objavljeni vsi naravovarstveni ukrepi in pogoji, ki bodo v novem obdobju skupne kmetijske politike uvedeni na naših zemljiščih in od katerih je odvisna odločitev kmetov za vstop v ukrepe le te politike. 11. ali pa 10. Zahtevamo, da se izvede čiščenje Ljubljanice na mestih, kjer je ta zasuta, da se uvede režim rednega čiščenja in vzdrževanja vseh odvodnih kanalov in jarkov, vseh sort. Pa 11. Zahtevamo, da se pravično določi boniteto kmetijskih zemljišč in s tem povezane obdavčitve, ker ste nam boniteto dvignili, davke boste pobrali,
pa onemogočili nas boste za to, da ta denar zaslužimo. Tako je pred letom zahteve kmetov z Barja prisotnim predstavnikom oblasti na Igu postavil kmet Tone Černič. Na Radiu Ognjišče poslušate kmetijsko oddajo. Medtem ko je glavna zahteva, da režim postane prostovoljen, kasneje postala tudi ena od glavnih zahtev kasnejšega vseslovenskega protesta kmetov in bila do sedaj tudi edina, ki se je uresničila, oblast na vse druge zahteve kljub obljubam ni odgovorila ali pa se je z odgovori sprenevedala. Uspeh punta na Igu je bil posledica angažiranja Zadružne zveze Slovenije, ki je naročila in financirala pravno mnenje ustavnih pravnikov, ki je potrdilo trditve kmetov o neustavnosti uredbe. Kasneje pa je glavno laž, da namreč uvajanje režima zahteva Evropska komisija, pomagal razkriti evropski poslanec Franc Bogovič. Tako pravno mnenje, kot tudi uradno stališče Evropske komisije, da ni zahtevala uvedbe režima, pa so na koncu botrovali spremembi uredbe, ki pa je očitno zgolj začasna. Potem, ko so evropski poslanci namreč konec februarja potrdili uredbo o obnovi narave, ki predvideva, da bodo države članice do leta 2030 sprejele ukrepe za obnovo vsaj 30% habitatov, ki trenutno niso v dobrem stanju, in se bo vse to do leta 2050 razširilo na 90% habitatov, je namreč pričakovati, da se bodo na Barje, Planinsko polje, Goričko in pravzaprav na vsa območja Nature 2000 v Sloveniji in naravne parke zgrnili črni oblaki za kmetijstvo. Več morda v oddaji čez teden dni. Lepo današnje nedeljsko popoldne vam želiva tehnik Boštjan Smole in Robert Božič, ki sem oddajo pripravil in vodil. Hvala za poslušanje. Podprite brezplačen dostop do naših vsebin in postanite prijatelj Radia Ognjišče.